Skupina se je umaknila, njihova naloga je bila, da malo pogledajo, odkje se nahaja ogenj, kje so mitralješka gnezda, očitno v tistem bunkerju eno mitralješko gnezdo. Slišim trmeno vpitje, ne vem, če ga vi slišite, neče švabska noga na kraljevo zemljo. So se deveje oni tam, ampak jim bomo pokazali mi svoje. Panzerwagen, los, los! Zdaj bomo za oklepnimi avtomobili napadli, mogoče bomo bolj uspešni. Za oklepnimi avtomobili bo šla pehota. Tankisti so v črnih oblekah. Tankisti so imeli vedno črne obleke, da se nafta in molni madeži niso toliko poznali. Če bodo to, kak pribili obrambo. Desno od motorje vojaki postavljajo. Navaden puško mitraljez, če so ga postavili na postavek, se obnosilo po težki mitraljez. Mali sicer... Kolega!
Ste car, kaj je ta kantica, ki bi si zadnji? Upam, da bomo prebili. Warum diese Angriff versteckt? Soldaten. Sie gleich. Jungfrauen. Gospod nadporočnik je vodil ta napad. Moram priznati, da sem izjemno nezadovoljen z napadom, umaknili so se. Herr Oberleutnant, das ist eine Schweinerei. Verdammt noch mal. Jugoslawische Stellung ist noch. Nesche. Noch einmal. Das ist letzte Chance. Wir müssen diese Stellung unbedingt an die Stellung gehen. Lauschit! Was wir nicht mehr razumeli, sind pa razumu, da se mu dopade naša jungen Frau. Ja. Na mesto, da bi se obadal s svojimi vojaki pa z bitko, očitno ne bomo uspeli prebiti, dokler so te bunkeri močni. Panzerabwehr, Kanone! Feuer! Mamo protitankovski top, letnik 36, pak na kratko Panzerabwehr, Kanone, s tem bomo poskušali uničati nemške bunkere, a starojugoslovanske bunkere. Schuss!
Kaj pa se? Ste se ravno odskudili? Lepo, lepo oči. Harde se bojo znali boljše mobilizirati na pas. Naš glavni komentator je padel v igro in akcijo, kot ga vidite na tamle oklepniku, tako da bomo žal ostali brez strokovnega komentarja. Pa zato s toliko več akcije. Ki so se morali zopet malce umakniti nazaj, kot lahko vidimo. Tudi ta napad je bil odbit. Thank you.
Velik range, ne samo početi 2 metra. Mi smo mogli cijeha polja za... Slezat za nami bi mogli. Ne gre, ne gre, ne gre. Našemu topu je zmanjkalo municije, pa je malo smo imeli sabo. Bunkeri še niso uničeni. Oh.
ne daju se naši ljudi. Ne gre. Imamo ranjence, ne gre. Očitno bom moral sam na bojišče. Ne bo šlo drugače. Oberleutnant, verdammt doch mal, was ist das? Ist das deutsche Armee oder nicht? Was ist das? Das ist Scheißerei! Erste Mal, zweimal, dreimal zurück! Das ist unmöglich! Sind Sie deutsche Armee oder nicht? Oberleutnant! Was sagen Sie, Oberleutnant? Nicht! Gut, ausgezeichnet! Dreimal zurück und Oberleutnant sagt nicht! Scheißerei! Господь, я встал перед всеми. Но господ коментатор си е на тържаване. Очитно мора на боище. Тако да коментатор, коментиран е гора или дол, ампак мора на боище. Jetzt ich übernehme. Očitno gre za zadnji napad. Če bo zamenjava poveljnika, kaj pomagala pri napadu. No, tudi odstavljeni poveljnik se približuje za pomoč svoje enoti. Thank you.
No, kot vidite, kot kaže, prišlo do predaje in pogajanj in videli bomo, kaj se bo iz tega razvilo. Sem je prišel 22 minut, samo uspel na novo. Fajl se je zdaj. Delam na fakt 32 lahko. Evo, šele pod mojim vodstvom, da se ne bi hvalil, smo uspeli prebiti jugoslovanske linije. Večina jugoslovanskih vojakov je ali padla ali se podala v ujetništvo. Gospodine nadporočniče, gosin majore, vojska krajine Jugoslavije, 45. puh se predaje. Kao znak predaje, predajam bodeš. I moj pištol. Herr Oberleutnant, jetzt 4 Jahre Gefangenschaft. Evo, imamo še nekaj ujetnikov, kraljeve vojske tukaj. Moram priznati, da so se pogumno bavili, ampak kljub temu na koncu smo se morali držati zgodovine, če je mogoče publika rajši, da ostane zmaga na drugi strani. Ampak tako je. Ja. Ti pa postroj svoje.